studiju pa že Peter Rezman, avtor romana Tekoči trak. Nekaj smo prej že napovedali, ko so vas z Vladom govorila o ustvarjanju doma. Vas seveda naši gledalci in gledalke poznajo bi lahko rekli že kar dolgoletnem ustvarjanju. To je že, bi lahko rekli, četrti roman. Je to res? V bistvu je četrti napisan, tretji je izdan. Ja. Bi lahko rekli, da že kar tradicionalno zdaj, na koliko let recimo lahko rečete, ustvarite, kakšen roman napišete? Pa jaz v bistvu s tem ta zadnjim romanom, ki ga zdaj pripravljam, to je roman Barbara in Krištof, na nek način zaključujem, to sem zdaj pogruntal opus teh zgodb, ki so na nek način črpajo iz moje, bi rekel, izkušnje z jamo, z rodarstvom, z velenjem in tako naprej. Bi pa mogoče lahko rekel, da se je ta zgodba začela leta 2005, ko je bila zgodba z naslovom 816, to je naslov zgodbe, ki bi naj izhajal iz številke Markece, ki jo vesmo pri šali, ko se gre v jamo. Knapi bo že vedeli, za kva se gre. Skratka, tista zgodba je bila leta 2005 prepoznana kot ena od petih izpostavljenih zgodb v natečaju vsakoletnem društva slovenskih pisateljev in pa revije Sodobnost kot najboljša zgodba tistega leta. In meni je tista zgodba potem dala korajža oziroma tisto priznanje, prepoznanje tiste zgodbe kot kvalitetne mi je velo korajžo, da sem se potem lotil knjige Skok iz kože, v kateri je 7 podobnih zgodb in je šla leta 2008. Tako da, rekel, ta ciklus zgleda, ki se bo po mojo, jaz se upam, da se bo letos nekako zaključil z romanom Barbara in Krištof, da traja nekako od leta vse, kar se tiče aktivnega dela, ustvarja na druge, potem promocija pa življenje knjige same kot tako naprej. Skratka, to obdobje je nekako od leta 2008 do 2005. Jaz nisem niti računal, kako pogosto te knjige izhajajo. Nekako se mi zdi, da vsta čas kontinuirano delam na tem, pišem, snujem te zgodbe. In zdaj se je zadeva več ali manj zaključila na vse, kar se mene tiče. Se pravi, druge pa potem, kaj je zdaj potem, ko bo ta paket 4 romanov in knjiga tih 5 samostojnih enot, ki se pravzaprav lahko jemljajo kot nek opus, rečemo temu pogojeno iz te velenjske kotline, kako se bo ta zgodba pelala naprej. Bomo pa še videli, a ne? Ja, upam. Tudi ta roman Tekoči trak je seveda vezan na dogodke v Šaleški dolini. Zdaj ste že prej to povedali. V spredju so 3 štrajki. Za katere štrajke gre? Mogoče, da malce predstavimo. Na kakšen način ste se vi odločili, da jih predstavite? Ja, jaz sem, ko sem dobil povabilo za pisanje romana od založbe Goga, sem v bistvu iskal oziroma so me iritirale, da ne rečem, racele 3 teme. Ena je bila smrt v Rudniku, druga so bile štrajki v Velenjski kotlini in tretja je bila usoda razseljenih oseb. Družmerja, Gabrke, Škale in tako naprej. In ta roman Tekoči trak je pravzaprav se izpel na tej temi štrajki. Seveda, to zdaj ni knjiga o teh štrajkih, ampak je v bistvu so ti knjiga črpa iz 3 štrajkov oziroma 3 uporov za ta 2 sodobna, težko rečemo, da so štrajki in sicer gre pa za tisto znamenito knapovski štrajk iz leta 73, ki ga jaz v svoji knjigi postavim v letu 72, ki je pač meni kazalo, da to mora biti. Skratka, to je tudi na nek način posreden argument oziroma dokaz, da ta štrajk ni tisti štrajk, ampak da je pač potegen motiv noter. Drugo je seveda upor delavk Gorenja, mislim, da leta 11,
kot dva ali tri dni, ko so imeli na kapi tiste opore, no in tam zraven je tudi v bistvu potegena ven ta velenska underground reperska scena, ko so fantje prišli podpreti tiste delavke in to se noter v tem romanu kar bogato opiše. In pa seveda ta nesrečni propad Vegrada in pa tisto ni bil neoporni šrek, pač pa pravzaprav neka obupna agonija teh bosanskih zidarjev in delavcev, ki so tukaj pač neslavno nekateri končali svojo kariero v tem gradbinskem podjetju in so bili potem, kar nekaj je bilo celo odpeljani iz Marico na mejo, da so jih izselili, ko so jim potekla delovna dovoljenja. No, skratka, te tri zgodbe se nekako pletejo, ampak v resnici je roman Tekoči trak pravzaprav ljubezenska zgodba med Slovencem, tukaj brez družine, bi rekel, sinom matere, samohranilke, ki mu umre, in pa na drugi strani z njegovo ljubeznjo, z neko hčerko, ki je pravzaprav druga generacija priseljencev, očeta bosanca, ki pride v rudarsko mesto s trebuhom za kruhom. In na to ljubezensko zgodbo v romanu je ta, bi rekel, lik fanta, en preprost, neznan človek, fant, nepomemben in ima kot tudi tako ime v celi knjigi, en, se pravi, ona je pa Sedida in tako imamo potem to ljubezensko zgodbo med Sedido in Enom, na katero so vsi ti dogodki potem navesijo. Ravno to sem vas želela vprašati, da potem pa seveda je v spredju ljubezenska zgodba in nekaj ste torej že povedali. Odkot pa ste vzeli ta dva lika? Mogoče tudi sta resnična, ne? Ne. To gre za fiktivno zgodbo. To dejansko bi rekel, ti dogodki, o katerih govorimo kot o resničnih dogodkih, bi lahko za vse te napisal, ne vsaka podobnost z resničnosti je zgolj slučajna. Gre za čisto literaturo, gre za literarno obdelavo, kjer se tako, bi rekel, velenska kotlina kot ti dogodki lahko oziroma bi se naj brali tudi kot metafora tega časa, te družbe, teh družbenih problemov. Roman v bistvu je kritični roman, kritika Mateja Bogataja, ki je bila pred kratkim objavljena na nacionalkini oziroma je bila izdana v oddaji iz knjižnega trga za radio Ars. Tu zelo lepo pove, da gre v bistvu za zelo nemilosten pogled na sedanjost, brez da bi zdaj nekak idealizirali, kak je bilo pa včasih lepo. Skratka, roman govori o sedanjem času, kjerkoli bi se lahko zgodil, mogoče pa bi lahko ta okleven, taka okolja, kot je to naša, recimo še kaj svem, mogoče še najbolje jeseniško bi bilo temu podobno, ali pa mogoče ravno na Koroškem, čeprav gor je itak vsa ta industrija, ki je temeljila na priseljeni delovski sil, delovne sile izumrla. Teksta tudi ta dva lika, En in Dida, Sedida, sta v bistvu zmišljena lika, sta se rodila v ta roman in s tem romanom živita, kot tudi njeni družini, se pravi, njena družina bosanskih priseljencev iz Bosne je seveda izmišljena, po drugi strani pa seveda res, da takih družin lahko v Velenju najdemo še in še. Ni pa zdaj, da sem jaz imel neke, zdaj bo pa to zgodba o Jožefu in Franski, ki živite ona, ker dele v ploščadi, on pa na tu v standardu, ker dejansko jih pa postavim tako, da ta En bi naj živel v bloku, ki je zelo podoben bloku v standardu in ta Sedida bi naj živela v delu rodarskega mesta, ki je zelo podoben, kar dele v ploščadi. In kakšna je ta njuna ljubezenska zgodba? Mislim, da tukaj je tudi nekako katalizator problemov mladih v sodobni družbi. V bistvu je izpostavljeno to, kar pač zdaj na nek način se vi mladi, vaša mlajša generacija, ki je prosto po Alojzu Jehanu naša generacija pojedla kruh, se v bistvu zrcali ven vsi ti problemi, predvsem problemi premajhne možnosti zaposljivosti oziroma hlepenja po nekih delovnih mestih,
ki so kao bolj plačena ali vsaj boljša ali bolj ugledna, predvsem pa na nek način stran od, bi rekel, od neposredne proizvodne, ki seveda nima, bi rekel, neustreznega mesta na družbeni lestvici, ne pa, še manj pa ustreznega plačila. Zgodba je zastavljena tako, da se fant, v bistvu ta en, študira v Ljubljani neko, mislim, da strojništvo, in v tej zgodbi mu mama umre in se vrne v to rudarsko mesto, kjer si najde posel v tovarni bele tehnike, kjer je bila tudi njegova mama zaposlena. In v tem poslu, oziroma za tem tekočem trakom te tovarne bele tehnike, spozna to sedido in potem je pač preko nekega njemu lastnega in čudnega sistema grafitov in SMS-ov v bistvu pove, da je ima rad in tako se ona dva zapleteta v ljubezensko razmerje. In tukaj tudi povezava s to underground sceno, mogoče? Ja, ta fan bi se naj v prostem času družil z... Ta Slovenc bi se naj bil, bi naj pel v reperski skupini, ki je tudi sestavljena za potrebo te knjige in se imenuje Tri bosanci, en Slovenc. Ne? In tako se tudi imenuje ta liki en, dva, tri in un, ta tri bosanci, ne skratka, en, dva, tri in un so liki ti, ki so pa na nek način malo zrcaljeni iz teh, če malo pobrskate po YouTube, bote najdeli kar nekaj posnetkov, mislim, da je eden najboljših njihovih komadov Velenje in tako, no. Ja, tako da ta plast tega okolja tukaj, ki pa sicer v tej naši velenjski etablirani kulturi nima ravno, bi rekel, nekega preveč izpostavljenega mesta, najde svoje poti do javnosti tudi skozi moj roman, no. In mogoče kot zanimivost lahko povem, da bomo imeli 23. novembra kar eno veliko predstavitev tega romana v Mariborskem salonu uporabnih umetnosti in da je založba povabila tja na tisto predstavitev tudi te velenjske reperje. No, oni imajo pa sicer svoj nek domicil, je povezava Velenje Maribor, ker se mi zdi, da v Velenje to še ni toliko izpostavljeno. Maribor je pa dejansko mesto, ki je dobesedno shiralo in bi najbrž bilo še veliko slabše, če ne bi bilo blizu Avstrije. In je verjetno naravna povezava nastala z te underground scene med temi Mariborčani in Velenčani in se mi zdi, da bo kar en zelo fajn dogodek. No. In da, en, se mi zdi, da to živi tudi tragičen konec v knjige, na koncu. Ja, če gledamo samo črto dogajanja tega vodilnega lika, ki ima sicer tudi ime in priimek in v tem romanu se imenuje Aleš Praprotnik z vzdevkom M. Roman sicer časovno kar precej preskakuje in se potem sestavlja v celoto, ampak če gledamo čist po časovnici, ta en ves čas izgublja. Zgubi mamo, sicer dobi službo v Velenju oziroma v tovarni bele tehnike, dobi neke prijatelje, dobi to ljubico, ampak skozi roman on zgubi mamo, očeta nima, zgubi mamo, zgubi punco, zgubi kolege in potem na nek način zgubi svojo vero v življenje in jo najde s prestopom v islamsko vero in kot tako potem v bistvu kot pripadnik islama zgubi življenje v po nekem dost narodnem spletu okoliščen v Ljubljani na železniške postaje in to je v bistvu celotko nekak je dramaturško knjiga postavljena, vse mogoče ni fajn, da to povem, ampak tisti, ki bojo brali, pa želijo presenečen, ali mislim, da ni bistveno, skratka, ta lok se razpne v bistvu v času, ko on tega njegovega zadnjega dneva na železniške postaje v Ljubljani. Ja. Tako je pač. Tako pišem te knjige in najbrž je bilo tako res. In
Kako ste se vi nekako potem lotili? Rekla sva sicer, da je v spredju ljubezenska zgodba, pa vendar, če nekaj poveva še o teh štrajkih, je bilo tukaj tudi potrebnega nekaj raziskovanja, pridobivanja informacij, da ste lahko to nekako tudi upisali, dodali v knjigo? No, mene je v bistvu vse življenje, moram reči, ne, vse življenje oziroma ne vse življenje, pač pa od takrat, ko vem, fasciniral ta knapovski štrajk znameniti iz leta 1973. Jaz sem za njega seveda zvedel takoj, ko sem se zaposlil v jami leta 1975. To je bilo dve leti po štrajku, v teh pogovorih pri šalteristih, posod je bilo teh pogovorov, kik je bilo, kdo je kjerga, a na kjer je kjerga, kik je, kdo je to pravo zrihtal, je to pri meni bilo živo, ampak nekako se je skozi čas izluščilo dvoje, ne, da je bil tist štrajk leta 1973, več ali manj, je to moja špekulacija, ampak več ali manj nekako velja, da ga je pripravilo vodstvo rudnika pa vodstvo takratne občine, da je v bistvu stalo za njim, če že ni stalo za njim, da ga je pripravilo, ga je pa vsaj intenzivno prepiralo, ker je iz tistega štrajka prišel konflikt za zveznim, takratnim zveznim izvršnim svetom in se je v bistvu je bil nekak neposredni povod za štrajk, ker je zvezdni izvršni svet znižal ceno premoga. Iz tiste znižene cene premoga so potem tukaj zračunali, da ne bo moglo biti nič, plače so znižali in poknali štrajk. Da je pa štrajk lahko bil, bi rekel, zrežiran, je pa v bistvu en drug dogodek, ki se je zgodil, se pravi, štrajk je bil nekje v polovici aprila 1973, kar malo po 1. maju leta 1973 je pa prišel na obisk poljski sekretar partije, se pravi, kdor pozna, kak je takrat sistem lafo poveda, da poljski sekretar partije ni prišel v Jugoslavijo kar čez noč, ampak da se za to vedlo že kar precej prej in da so mogli seveda tukaj ljudi vedeti, da bo prišel Edvard Vjerek v Velenje na obisk in se seveda je bil z temu primerno najden zelo primeren trenutek za štrajk, ker si seveda Jugoslavija gotovo ni mogla privoščiti v takratnih odnosih z vzhodnim blokom, da bi Edvard Vjerek ne mogel priti v Velenje, zato ker je bil tam štrajk. To ni zavarjeti. No, skratka, to sem jaz nekako bi rekel, ukomponiral v to fusnoto tega romana. In to je tista tema, ko me preskos iritirala. Čeprav sem vse čas nesvedal, kako in kam bi ta štrajk upletel, je pa prvi seveda leta 2014, ko se je zgodil ta zadnji štrajk na rudniku, iskal neke korelacije med njima, pa jih pravzaprav ni bilo, oziroma v tej knjigi ni bilo več prostora, se mi je pa zdelo bolj pomembno, ne, da se na nek način pokaže, da te klasične tega klasičnega delovskega sindikalizma, ki se je takrat vendarle izpostavil, pa tovarištvo, da tega ni več, no, da zdaj tudi sindikat ne odigra več svoje funkcije, takrat, ko zagusti, če se spomnite v Gorenju, a ne takrat, ko so se ženske uprle, je bila ena večjih zamer do sindikata znotraj Gorenja, ker je sindikat v bistvu čakal, kaj se bo zgodilo in je bil ta upor dosti spontan. Skratka, vse te nijanse potem pridajo pri tej knjigi na površje, da ne govorimo o tem Vegradu, ki je pa, če se malo spomnimo teh poročil in te, ko ste vprašali, seveda sem jaz te stvari zdaj se ponovno še enkrat prebral in premlel in se z distance tudi lepo vidim, ne, kako je pravzaprav v tisti stisk, kak danes delovski, to, kar smo mi v socializmu imenovali delovski razred, kak pravzaprav tega sploh ni več, da so samo še izkoriščena delovna sila, ki ima tudi terminološko, a ne, to danes govori se o to, je, to niso več ljudje, ampak to je strošek dela, ne, in stroške dela je treba nižati in to nekak pride ta, tako kot se ta dva lika, eden brat od te sedide in en, ki se pravzaprav obrneta, da en postane na nek način bosanc in on bosanc postane Slovenc v narekovajih, tako se pravzaprav tudi ta cela zgodba o transformaciji tega tako imenovanega delovskega razreda skozi to zgodbo ali pa primerjavo teh treh štrajkov se lepo izkaže.
Peter Rezman, hvala lepa za obisk v studiu. Jaz želim še veliko uspeha pri zaključevanju tega vašega ciklusa, še pri tem zadnjem romanu in pa seveda tudi pri predstavitvi tega. Hvala lepa. Hvala za vabilo. Privoščimo si glasbo. Zunivečko pol življenja, bil sem tam, lajka. Zelva ulica, potem me izoblikovala.